Jo, ful hitro, preden se ta video začne, upam, da uživate v tej ekstravaganzi. Rad bi sem rekel, da hvala, ki mi podpirate pa gledate. To je to, gremo kar na video. Z bratom Mirotom so se glihkar preselila v novo mesto Sloth City. Najprej so mogla izpolniti vse potrebne podatke za osebno izkaznico, pol so se pa še oblekla, pa to kar na peronu. Mest je ful velok in peš traja res dolg, da priješ kamarkol, zato so se z Mirotom odločila, da bo šla najprej delati spit za avto. CPP mi je šel kar v redu. V soseski 70? Ajde, David, kje si zdaj ti, a? Majstore, ti znaš kaj od CPP, ajde, kje si zdaj? O, naredil sem! Po upravljenemu CPP-ju sem šel pa kar direkt na vožno. Vse je šlo super, dokler nismo prišli do avtoceste. A si dal smernike? Ti nobene smernike ne uporabim. Dajem. 130 greš lahko. Ne pa od... Gremo! Ele ga, kepogam pro 121. To je to, taka varna. Motor ga pa poje, kot da bo zdaj eksplodiral. Ej. Je, to je električen avto, na plin. Ne! Lokalci! Ne, zalet. Ne! Po zelo depresivni vožnji nazaj do avtošole sva bila z bratom fulačna in sva se odložila, da bo šla do najbližjega Hoferja. In tam sva srečala kar ene zanimive ljudi. Ma. Jo, si v redu? O, majstra, kva ma? Dobro, sem da si. Kva je, brat, kaj ti? Evo, nič, kaj ti? Ej, jaz imam eno vprašanje. Jaz sem tako, malo pred kratkim sem preletel z avionom sem. Jo. Mam, ja? Pa me sam zanima, zdaj, kje lahko jaz dobim en hud telefon? Iskal sem te neke lokalne zadeve, kaj smo jih imeli v moji državi prej, pa nič nisem najdu. Ja, malo tle, Hofer je bojil. Kako te kliče, jaz imam 50 telefonov v taške. Zakaj da fuck? Oh my god. Zakaj imaš 50 telefonov? Ma, v trgovino sem norek, pa sem napačil v policiju, da zdaj pa ne morem v drugo policijo, da. Ok, razumljivo. Po temu, kaj nam je model dal telefone, je bil samo en način, da se mu lahko zahvaljiva. Ej, ko bomo enkrat bogat, ti bom to vse vrnil. Ej, upam, da ne. Stop, noc, sem stop. O, pa model, ti si lifesaver, presežem, te lokalci, kle stari. Pak, da bi kdo kaj rekel, nič. Ti si pa res angel moj. Obdrž, lej, obdrž. O, model. Ti sem jej. Hvala za sandvič pa Red Bull, res. No. Ej, ka bom znan rapper v temu mestu, bom povedal, kako si mi ti rešil life. Zapomni si ime Gregor Lik, bro. Bom zapomnil. Ej, legenda, ajde. Ajde. Mej se. O, fantje, končno lahko jemo. Lokal, stari pa model, lej ta sandvič pa telefon, oh. Pol je pa preletel še en majster, ki nam je dol pa joto in to je bila pika na i. Vse je štimal, res je bil dobra dušca tale model. Za joto, brad. Car, lej, zapomnil si to bom. Ko bom slaven, ti bom to vse vrnil. Model pa legenda, presežem, tako kot sem rekel unmu. Moj prvi mixtape bo o tep in v unmu modelu, ko ste bile take legende. Model, car. Presežem, legenda. Pa kada ni bilo že dost do zdaj, naj jo model zapelil še do avtošole, da sva lahko delala popravca iz vožne. Model, bod kralj pa naj jo zapel do avtošole. Kopala, do avtošole. Do avtošole, če lahko model, bi bilo fenomenalno. Tako nima nobenega dela trenutno. Zdaj bil pa čas, da popravim, kar sem prej zasral, pa končen dobim ta vozniški izpit. Jurija pa pol. No, vsaj, ej, vsaj malo manj butast avto imamo. Vse je šlo super, pa še na pot smo videli rob banke, kva češ lepšega. A, tempomat. Pa jak, to je to, ne, ni sklopka. Ej, samo v avtih ima približ... Kva se kle dogaja? Neka krešica, ropajo. Ofa. Model, sem jaz imam kle glavno. Tole grem pa gledat. Loj,
si tu? Model, jaz sem kle glavno. Model. A, kres jih je velik. Čak, tole bom pa friendu poslal. Model. Pa še prihajajo. Aj, zato je najbrž šun toliko pripizdil. Napočil je trenutek resnice, spet smo bili pa na avtocesti. Vse, kar sem si lahko mislil v glavi, je bilo sem to, a bom lahko zvozil normalno. Koliko imaš kazenskih točk? Pa nula! Fak, eno! Prehitro si šel. Ej, ti greš prehiter. Če 125. Top, pa greš pa greš prav. To je to, Miki Milane, idemo! Zdaj te nam spet košen lokal zgazil, lega, lega. To je to, zvozili smo avtocesto, sam še ciljna ravnina nas je ločila od izpita. Profesionalno! A? 44? Evo, vidiš, žmigavčke sem dal, pa ko sem jaz ogledan voznik, a? Si, ja. Kva to, a sem jaz kralj, a sem jaz car, a? Dejte mi povedati. sti kralj, a? Tako. Evo ga, to je to. Po pravu. Pa sem jaz bok, ali sem jaz bok, pa... Evo, ena glavna vožna dol, zdaj mora pa sam še Miro brez težav sfurat. Pa smo rešili zadevo. Pač ne, obvisli ne prehitevat, ampak... Kole. Ne, model! Bom dal na polovico. Sorry, se upravičujeva. Ne, to šopa hočemo. Sorry, na glavni sva. Imela sva sicer malo bližnje srečanje s policaji, ampak je bilo vse cool in sva lahko lala naprej. Lep dan. Pet je bila pred nama avtocesta. Ne, glika sem to rekel, sem zasral celo kolono. Ajde, zdaj pa 130. Dej, dost manj tega Tetrisa. Tam pa zdaj še na zlomu, kle sem se jaz totalno zlomu. Jaz sem videl. Več, tis ni bilo cool. Če se ful čuden avto obnaša. Pa to so te izpitni avto, seš, ko so zjebani. Tudi Miro je varno propelil nazaj in si s tem preslužil svoj izpit. Pa so se pa skupi, kad dva zelo odgovorna mlada voznika odločila, da ga greva na zdravd v bar. Kaj je to nekim? Dej ga, imaš ga. Dej ga, nalom ga, dej ga. Ej, boj si, dragat, za koga navijamo? Ja, za... Z tega v zelenmo. To lepa. Brale. Ej, to zdaj ena na hišo. Spravit. Najgnije je gledal čoško. Da pridem s takom nezvoljenom človekom balanco. Po moje, sam župi. Dej, Kjellner, jaz bi eno vodko. Za men de pa kanadski viski, njega. Meni so rekli, da niso siguran, če imaš rakijo. Imaš kaj rakije? Slivovice, fant je na hišo, slivovice. Opa, dej, ti sam sipaj! Ajde. O, legenda! O, to je telefonsko, tudi. Da bomo bolj v štric hodi. Ja. Boj si, to je na zdravje našega bartenderja. Ja, točno pa. Opa! Lega. Model, kjero slivko imaš ti hudo, holy shit. O, lepa sande domače, najboljše. Normalno, da trga gat. Model, do jaja. Po parih rundah slivovke je bil pa že končen cajt, da se zmenimo za en biznis. Ok, v glavnem, zdaj tako. Jaz to železo, na, ki ga boste nabirala, če se boste... Pa v glavnem, to je ilegalno. Pa valjda. Cajt dobijo, mene ne poznata, ne veste, kje živim nač. Dobro, to je samoumevno, bi lahko rekel. Ja, seveda. V glavnem, za prvo rundo vama plačamo premo. Pa naprej si bosta sama. Nesete mi vidva železa, kukar ga lahko pač neseta naenkrat na sebi. To je okoli 50 kil ponovat, več nisem še nobenega videl, da bi. Okej. V glavnem,
Jaz vam dam za, to, za teh 50 tir železa 2000 pa pol. Posle pa to nabela na več sajta boste delala, več boste dobila. Na. Ok, ok, razumljivo, razumljivo. Koliko pa, kolik pa on average pride železa za enega tatskega podviga? Ja, glih okoli na eno runda, 50 kilo. Nekaj tatskega, 50-60. Ok, cool, cool. Traja pa ena, ne vem, 10 minut, da nabereš. Ok, super, v redu, lej. Mani je, gremo. Glavnem, v zmeri, ko boste imeli železo, vidva sem meni sporočila. Pošljam lokacijo, se dobimo. Vzemem, nakažem denar, da te to. Po sestanku je bil cajt, da gremo po upremo. Ribičija, trava, nič nimajo stari, nič nimajo. Model pa, ambena štacuna čist nič nima. Ta je bolj tako. Ok, bom ti zdaj dal to, dva vodna talilca pa dve maske. Ok. Da boš dal še svojemu prijatelju ali bratu. Brate, brate, ja. Ok, ok. Se pravi, vodni talilc ima ta enega za skoz lahko. Kje sem zdaj? Se navniči, masko pa ima ta... Maska se pa znuca, tak da boste mogli nove kupiti. Ok, dobro, to ni panike, bo že izrihtala. Evo, super maskice sem že dubil. Evo pa talilce tudi. Evo ga. Zapeljali so naju do lokacije, kjer se že les nabira. Po nama je pa tam od Dimitira bradov inštrukcije, zato ker nisva toliko izkušena v nabiranju tega železa. Evo ga, zdaj imam energijo, gremo. Ajde, gremo, peto, za mamo. Samo nabiranje železa ni bilo tako težko, ker nama je od Dimitrija brat res dal dobre inštrukcije. Zapeljali smo se nazaj do Dimitrijeve bajte, kjer smo mu predali želez in dobila svojo plačilo. Evo, mislim, da bi zdaj mogel imeti vse. Si dobil, vse štima? Ja, bom ti zdaj odnardr, ampak... Pa kje vano zameš, pa najverjetno to zgodil. Ok, ok, ne bom noč v njemu, ni panike. Ja, zaenkrat ti še ne moram zaupati, se veš, ampak le. Ja, lej, lej, čez cajt, čez cajt. Ok, daj mi zdi, ti sam povedi TRR, oziroma... Ja, ja, TRR ima 408. Ok, ok. Ej, Tim. Ha, rec. Maska ti gor stane, dokler ti ne zmanjka zraka. Aha, ok. Torej ima zdaj pač gor, dokler ima. Si dobil 1 euro? Ja, sem dobil. Ok, bom ti zdaj dal še celo. Yeah, prvi denar, let's go! To so ti, NLB reč. Si dobil? Ja, dobil sem vse. Dobro, zdaj pa, ko boš imel naslednjo rundo, mi sam sporočil na telefon. Ej, te zvrcnem pa se zmenva. Ok. Ok, ajde se vidva. Medtem, ko sem se jaz pogovarjal z Dimitrijem in prejemil svoj denar, se je moj brat Miro zmenil, da bova kupila avto. Ter kaj je? Ker je tu zdaj za... Ja, jaz sem. Ja, to je tudi avto, kaj sem pregovorila. Kaj ti ima kupva? Ne vem, no. Kolik če za njega? Kolik ste rekel, 5 jurjev. 5 jurjev, ja. Braaaaj. Kva pa vem. A kupa za prvo silo? Pa registracija pa to vse štima, ni nobenih problemov pa to. Kilometri so realni, vse realno. Kaj je, a to tako realen, neč ukraden, neč to? Je ukraden. Če lahko prepis naredim, ne more biti ukraden, ne? Dobro. Dobro, daj kupa ga. Ajde, smo zmenjeni. Ok, naredim prepis? Lahko, jaz to zdaj ne nakažem denar. Najprej počak, da ti prepiše. Ok, cool. Cool. Dej, čak. Ok, zdaj bomo dobila avto. 588. Dobar je, nek Bentley sva dubla, ali neki zgleda dost pimp. Tvoj torej reša mi pove. 640. Eee, let's go, auto time, auto time. Stari, koliko je grde. Dobar, lej, za prvo silo je. Odel, kva je ta Audi hud? Dej, mi da mora ta Audi prebarvat. Lej, kva je ta Audi bolan? Se to. Lej, to, kjera mašina. Delo vpraši. Kaj če je krimič, vse cool, vse legalno prodaja auto. Ej, ej, ti tvoj auto. Hvala lepa. Okej. Kaj? A je tiš tvoj Audi? Ja, za kaj?
Pi, dobro je, dobro si ga to napumpal. Kut je? Pa malo. Se treba... Počasi. Ja, hvala za kopčino, ne? Evo in tako se je končal prvih par dni mojega novega življenja v Slow City-u. To za ta video upam, da ste uživali. Rad bi vas sam spomnil, delamo 11-dnevno ekstravaganzo, torej vsak dan lockdowna bo prvi nov video, zvečer imamo pa stream. Tako da hitro pritisnite subscribe pa zvončko, da ja ne boste zamudili kakšnega novega videa, pa pejte pa še followat na Twitch, da ne boste zamudili RP-a uživo. Hvala vam vsem za ogled, pa se vidimo v naslednjem videu.